Danes smo kar prelomni trenutek tukaj, ne? Ja, tole zadej, ker vidite, nastaja torej prva taka samooskrbna sončna elektrarna na stanovanjskem bloku v Ljubljani, tako da ja, je kar prelomen trenutek, ker seveda tehnično to ni zelo zahtevna stvar, sončna elektrarna kot sončna elektrarna, postavili smo jih že ogromno, ampak bom rekel, z organizacijskega, pravno-formalnega vidika je pa to precej komplicirana stvar. Koliko komplicirana, kakšne so bile tegobe? Torej, brez sodelovanja enega dobrega upravnika se take stvari ne da izpeljati. Ne? Treba je pregledati sploh pri starih blokih načrte, ki dostikrat skoraj da ne obstaja ali pa obstaja v kakšnih zelo starih velikih papirnatih plahtah. Potem je seveda treba zbrati, narediti neki idejni projekt, navdušiti stanovalce, pri tem je zelo pomemben tudi, bomo rekli, ta nadzorni odbor od skupnosti stanovalcev. Ne? Treba je pridobiti soglasje, treba je narediti vso papirologijo, treba se je seveda potem tudi dobiti tista klasična soglasja za postavitev sončne elektrarne in tako naprej. Tako da v resnici ene papirologije je zelo veliko, predvsem pa je problem, ker to ni že nekaj utečenega, je to, da se praktično vsakdo, s katerim prideš v stik, tudi malo uči, kako te stvari izpeljati. Kaj ste se v resnici naučili, kaj jeste v bistvu na potek za vse druge stanovanjske bloke, recimo v Ljubljani ali pa se posod po Sloveniji? Prva stvar je seveda to, da je dobro, če je streha dokaj sveže obnovljena, oziroma da vemo, da je njena življenjska doba podobna življenjski dobi sončne elektrarne 25-30 let. Ta blok ima sveže obnovljeno streho, tudi zato smo se odločili za tole pritrditev, ki se v zadju vidi z utežmi, z obtežitvijo, zato da nič ne posegamo v streho, nič ne vrtamo. Se pravi, to ni privrteno? Ne, to je samo z betonskimi utežmi obteženo, pač preračunane so na vetrovne razmere v Ljubljani in tako naprej, vetrovne zaščite, da jo ne bo dvigeno, ampak ni treba posegati v streho. Druga stvar je seveda izbira izvajalca, ki bo čez 20-25 let še znal kakšne garancijske zahtevke izpolniti, ne da bo vmes izginil. Tretja stvar je pa 20 let garancije? 15, 20, odvisno. Različne komponente pri sončni elektrarni imajo različno dolgo garancijo, od garancije na sam produkt do tega, koliko recimo bo še izkoristka čez določeno obdobje, tako da sončna elektrarna sama po sebi ima več različnih garancij. Seveda, tle je važno tudi, da izvajalec take stvari sploh zna narediti, ker pomeni, da ima neke kapacitete, ne samo tehnične, ampak tudi človeške, pravne in tako naprej za to. In enako seveda velja za upravnika. Se pravi, tukaj mora biti upravnik nekdo, ki bo znal pomagati. Nekdo, ki ima svojo tehnično ekipo, ki ima svojo pravno ekipo, ker tukaj seveda je veliko komplikacij. In če tukaj ni upravnik tisti, ki to zelo hitro reši, lahko tak projekt traja neskončno dolgo časa in pa seveda tista čista zadnja stvar je, pa mogoče niti ni na svet, ker to ni, ker težko ljudem reči, ne se kregati med sabo, dejte se zmeniti, pa to postavite, ampak tle je seveda fajn, da se vsi zavedajo, da je pa to nekaj, kar jim bo podobno kot nova fasada, neposredno prihranilo denar skozi leta in leta in leta. Lastnik, kaj je skupnost stanovalcev, so vsi? Tako. Ali samo tistih v bistvu 50 oziroma 75? Vsi. Zakaj? Zato, ker sončna elektrarna se plača iz vplačil v rezervni sklad. Vplačila v rezervni sklad so obvezne in jih plačujejo vsi. Torej, morajo biti potem tudi lastniki sončne elektrarne. Vsi. Aha, enako kot pri fasadi, enako kot pri novi strehi. Kako ste vi zdaj na tem konkretnem primeru Smoletove v bistvu določili deljenje te elektrike, ki jo boste proizvedli tukaj gor na strehi? Deli se seveda zakon pravi po solastniškem deležu. In v tem primeru je bila pač sicer posebnost, kjer so želeli najprej, da se proizvodnja električne energije porabi za individualno rabo in šele potem za skupno rabo, kar je logično, zato ker skupna raba je tukaj sorazmerno nizka. Gre za stopniščno elektriko, mogoče toplotno postajo, ni dvigala, ni večjih drugih porabnikov skupne rabe, a ne, zato je pač bolj smiselno, da je več prihranka, a ne. Ker pa imajo tukaj še posebnost, so še lastniška, garažna mesta, je bilo treba še primerno urediti tudi ta del. Se pravi, ko se enkrat stanovalci torej strinjajo, po kakšnem ključu se to deli, se to, ko govorimo potem tudi o podpisu pogodbe o priklopu na elektro, ne, se to posreduje elektrodistributerju, se pravi upravljavcu distribucijskega omrežja. Kaj on naredi? On preko števca odčita proizvodno sončne elektrarne, jo po tem ključu razdeli in
te deleže posreduje dobaviteljem električne energije od posameznih stanovalcev. Zdaj, eden je lahko pri enem dobavitelju, eden je lahko pri drugem dobavitelju, njihovi dobavitelji že dobijo neto številko, se pravi tisto, kar je stanovanje porabilo, minus delež, ki je bil pridelan v sončni elektrarni, tako da ni nobene potrebe, da so vsi pri istem dobavitelju, da imajo vsi enake pogodbe in tako naprej. In ta del zgodbe je avtomatiziran. Kar se tiče pa tistega dela, ki gre pač pa na tista merilna mesta v skupni rabi, to pa poskrbi seveda upravnik. Tukaj ne bo dovolj sončnih panelov, da bi lahko blok v celoti pokril svoje potrebe po elektriki. Ja, seveda streha je toliko, kot jo vidimo. Pod njo je 5 nadstropij stanovanj in recimo v tem bloku si bodo pokrili nekje 40-50% potreb po svoji elektriki. A to zdaj pomeni tudi, da bojo imeli za 40% nižji račun za elektriko ali kako? Ja, to je odvisno od tega, kako se gibljajo cene električne energije. Ne? Se pravi, mi govorimo o tem, da je pač količina elektrike, ki jo porabijo v povprečju, ne, da se bo znižala njihova pač poraba, se pravi odjem iz omrežja, a ne za 40%. Govorim zaradi tega, ker postaviti tako sončno elektrarno seveda pomeni eno določeno investicijo. Ne? In ta investicija, kako se bo odražala v računu za vašo storitev? Sončna elektrarna bo investirana iz rezervnega sklada stavbe, ki se tako ali tako mora vplačevati. Za etažnega lastnika ne bo nič višji strošek plačila v rezervni sklad, a ne, se pravi, ampak bo dejansko dobil nižjo položnico za storitve upravljanja oziroma obratovanja razdelilnih stroškov, mi temu rečemo, na tej postavki električne energije bo pač prihranek. Aha, razumem. Koliko je pa ta investicija obremenila rezervni sklad konkretno tega bloka? Maksimalno. Maksimalno, se pravi zdaj koliko je denarja v rezervnem skladu, toliko bo šlo za to investicijo. Hkrati pa seveda je bilo premalo denarja v tem trenutku, ne, tako da bo ta investicija poplačena tudi z bodočimi prilivi v rezervni sklad, se pravi plačili. Ne. Se pravi, boh ne, da se kaj zgodi v tem bloku. Ne. Dejansko seveda vse investicije, ki grejo v breme rezervnega sklada in ki se bodo poplačevale v bodočnosti, imamo varnostne rezerve, tako bom rekel, neke. Ne porabljamo celotnega rezervnega sklada, ampak se določen del rezervnega sklada še vedno ohranja za potrebe, pač mi rečemo, intervencij, če pride do nepredvidenih situacij, da se lahko še vedno črpajo sredstva. Zdaj, iz vidika elektromobilnosti, ne, mi smo pač avtomobilska oddaja, zanima nas predvsem to, kako bo ta energija tega sonca nekako prišla v naše avtomobile, za našo mobilnost. Kaj bo zdaj to za sabo potegnilo iz vašega upravniškega stališča? Strmimo k temu, a ne, da bi vse te zadeve, kar se tiče e-polnilnic, peljali celovito. To pomeni, da se to pripravi že za celo stavbo, za vse etažne lastnike, pripravi projekt in izvedba, se pravi osnovna izvedba, se pravi merilno mesto, načrti, kako se bodo razpeljale li kabli, kakšne moči in tako naprej. Da je to stvar cele stavbe. Potem individualno je pa stvar vsak posameznik, ko bo potreboval polnilnico, da se lahko priključi na njo. Ta blok ni ravno, bomo rekli, vzor pri polnilnicah. Pri sončni elektrarni lahko pri polnilnicah, ne zakaj, zato ker gre za enega sicer najbolje organiziranih blokov v Ljubljani, ampak starejših blokov v Ljubljani, ki nima klasične, kot vidimo v novogradnah, ne vem, podzemeljske garaže z dovolj parkirnimi mesti, je nekaj garaž, ostalo je pa bolj kot neparkiranje po ulici. Ne? In v tem primeru seveda je tak celosten sistem težko postaviti, ampak če bi pa rekla teoretično, kaj bi to pomenilo? To bi pomenilo, da bi tudi po garažah, naj bodo zunaj ali znotraj, ki bi bile lastniške in ki jih je dovolj, potegnili recimo temu neko hrbtenično električno in digitalno mrežje, na katerega bi se potem vsakdo priklopil z polnilnico, ki bi kupil. Ta polnilnica pa bi morala samo izpolnjevati ene zelo preproste pogoje, da se zna povezovati z zalednimi sistemi. Ta digitalni zaledni sistem bi pač beležil, koliko je kdo napolnil, in to v končni fazi javil upravniku, ki bi potem poskrbel, da je to tudi pravilno obračunano. Se pravi, kaj to pomeni v bistvu, če konkretno? Da če imam jaz svojo lastniško garažo, jaz v njo lahko postavim domačo polnilnico ali mi jo morate vi postaviti kot upravnik?
Lahko je tudi posameznik, a ne? Samo mora, ta posameznik mora zagotoviti, da je celotna izvedba strokovno pravilna, varna. S tem je zagotovljena prvič tehnična, korektna in pravilna izvedba. S tem je zagotovljeno tudi tem, da se požarna varnost stavbe ne zmanjša, drugače bo prihajalo do velikih zmešnjav lahko in tudi škode, če bo prišlo do tistega, kar si nihče ne želi. Okay, se pravi, če sledimo navodilom, bo potem stvar v redu in tudi, če se kaj zgodi, bo zavarovanje, se pravi, veljalo. Če je zavarovano. Aha, no, seveda, ja. Če je zavarovano, se pravi... Ampak sej predvidevam, da stanovanski bloki to je zavarovanje samo po sebi umevno, ali ne? To ja, samo je potrebno pogledati obseg zavarovanja. Se pravi, obseg zavarovanja je lahko razširjen tudi na te primere. Ne? In to je tisto, kar je bistveno, zakaj želimo celovito urediti. Ne? Ne vsak posamično, ker stavba je vedno zavarovana celota. Se pravi, ne individualno, vsak etažni lastnik ne zavaruje nepremičnine sam, ampak preko upravniške police zavarovalne. In v tej polici so lahko tudi riziki vezani na električne polnilnice. Ne? Z možnostjo polnjenja avtomobila ali brez nje, če razmišljate, da bi svoj blok ali pa lastno hišo opremili sončno elektrarno, je zdaj skrajni čas za odločitev. Po novem letu bomo namreč v Sloveniji ukinili net metering. Po novem letu bodo lastniki sončnih elektrarn vsak kilovat, ki ga ne bodo zmogli zajeti iz sonca, bistveno dražje plačali. Odgovor zakaj, pa tudi kako vzpostaviti elektrarno, to vam odgovorimo v našem članku na MMC-ju. Spodaj v opisu je direktna povezava na ta članek. Kliknite in se poučite.